Ljudje me velikokrat vprašajo, kaj je hipnoza, kaj je hipnotski trans. In dejansko gre za zelo dobro vprašanje, ki pa nima enostavnega odgovora. Namreč obstajajo številne definicije hipnoze in hipnotskega transa, med katerimi so nekatere zelo zapletene in zelo dolge, kompleksne. Ameriško psihološko združenje je na primer v neki točki v času napisalo takšno definicijo hipnoze in hipnotskega transa, da je človek med prebiranjem tega teksta dejansko tudi sam vsaj trikrat padel v čisto pravi hipnotski trans, preden se je prebil do konca tistega teksta. Torej, hipnotski trans je mogoče res težko pojasniti, opisati, veliko lažje pa ga je doživeti. Zakaj? Ker je to povsem naraven fenomen, ki ga vsi ljudje doživljamo v našem vsakodnevnem življenju. Naprimer, med ogledom dobrega filma. Spomnite se, kako ste gledali kakšen res dober film, ki vas je pritegnil za svojo zgodbo, za svojimi igralci in ste v tistem povsem pozabili na čas, na dogajanje okrog vas, ker ste bili popolnoma zatopljeni v film, ki ste ga gledali. In ste doživljali z junakom, čutili z junakom, bili olajšani, ko mu je kaj uspelo, se veselili in smejali z njim in doživljali njegove stiske pri premagovanju številnih izzivov. Če bi vas v tistem nekdo poklical ali pa bi se v vaši okolici, v vaši bližini zgodilo kaj manj pomembnega, se na to niti ne bi ozirali in morda po ogledu tega filma niti ne bi vedeli, da se je to zgodilo. Po drugi strani pa, če bi se med ogledom tega filma zgodilo kaj, kar bi bilo zelo pomembno, kaj kritičnega, nujnega, bi vseeno lahko odvrnili vašo pozornost od filma in se posvetili tistemu, kar bi zahtevalo vašo pozornost. Še en tak primer hipnotskega transa je na primer pogovor z zares dobrim prijateljem ali pa partnerjem. Ko se zatopimo v ta pogovor, poslušamo zgodbe prijatelja, povemo svojo zgodbo in smo zatopljeni v zgodbo, ki jo pripovedujemo. Kolikokrat se zgodi, da v takšnem dobrem pogovoru povsem pozabimo na čas, na dogajanje okrog nas in po tem pogovoru pogledamo na uro in kar ne moremo verjeti, koliko časa je že minilo. V obeh primerih smo doživljali vse prvine hipnotskega transa in smo bili v tem hipnotskem transu. Dejansko bi lahko poenostavljeno rekli, da je hipnotski trans stanje usmerjene pozornosti, povečane sugestibilnosti in zmanjšane zunanje zavestnosti, v katerem je posameznik bolj dovzeten za rabo svojih notranjih potencialov. Ok, torej, če doživljamo takšne hipnotske transe v vsakodnevnem življenju in je to povsem naraven fenomen, v čem pa je potem razlika med temi hipnotskimi transi v vsakodnevnem življenju in med transi, ki jih dosegamo v procesu medicinske hipnoze? Enostavno povedano, razlike ni. Oba transa sta povsem enaka, se čutita povsem isto. Razlika je v namenu. Medtem ko takšne naravne vsakdanje transe doživljamo spontano, nehote, se enostavno zgodijo, pa v medicinski hipnozi te transe dosegamo hote z namenom premagovanja izzivov, reševanja težav in spreminjanja perspektive na kakšno stvar. Ok, in zdaj, ko vse to vemo, vas vabim, da pomislite na današnji dan ali pa včerajšnji dan, kakorkoli že, in se poskusite spomniti ali pa razmislite o tem, skozi katere transe ste šli, kdaj ste doživeli takšne naravne transe in kateri med temi transi so bili najbolj prijetni. Se vidimo in slišimo naslednjič. Lep pozdrav do takrat.